A intervju mesto bom predao besedo Nuši, tako da mislim, da sta pripravljena, tako da Nuša lahko prevzameš. Tako je, z mano je zmagovalec, Rock Darkness Tekavec, in sicer kakšen best of three. Povej, kakšni so občutki po tej neverjetni zmagi? Da je bilo preveč blizu, se mi zdi. Preveč blizu? Ja, pač ful dobro igro prvo igro, nijem kaj za reči. Pa je pa slabše, če jem pa zbral. Kako je bilo prvo igro? Ali si pričakoval CS game, ali si pričakoval, da bo Alin? Glede na to, da si pikal Syndra. Jaz si tako skozi igram na kill, tako da CS ne obstaja. Kaj pa potem drugi game? Kakšen je bil občutek v bistvu iti v drugo igro z tem, da veš, da ima tvoj nasprotnik že eno igro prednosti? Itak sem vedel, da vadec se igro in kad Jana dobi level 6 konc lane. Na splošno sta oba igrala, oziroma predvsem ti si igral predvsem netipične heroje, ki jih ne vidimo velikokrat na ena v ena. Kako to, da ne igraš teh klasičnih herojev, ki jih vsi drugi izbirajo? Ker se mi ne da mirror matcha pa igrati, pa zdijo se mi boljši. Super, to se je vsekakor dobro izteklo zate. Morda še zadnje vprašanje, kakšna se ti zdi razlika med tem, ko igraš na streamu, ko igraš na stageu in je tvoja igra streamana, ali pa potem, ko ni bilo streama? A je kakšna razlika? Ne, noč ni razlike, sam treba se navaditi na miško pa ekran. No, najlepša hvala za pogovor in še enkrat čestitam za zmago.